Moja izobraževalna pot se je začela na biotehnični gimnaziji v Novem mestu, kjer sem zaključil dva letnika. Potem pa zaradi pomankanja motivacije in energije sem se izpisal iz te šole. Kasneje sem bil vključen oziroma sem se vključil v program PUM, projektno učenje za mlade. Bili smo prva generacija v Novem mestu. No, potem sem se vpisal na vzgojiteljsko šolo in tako sem uspešno končal izobraževanje in tudi maturiral. In na mojo veliko srečo sem se lahko potem tudi zelo hitro zaposlil v vrtcu Ciciban, v katerem sem zaposlen še danes. David je pri nas spremljevalec gibalno ovirane deklice. Njegove naloge so, da ji pomaga pri gibanju, da jo spremlja ves čas, kar je v vrtcu. Razlika od ostalih strokovnih delavcev v vrtcu je pa ta, da ostali skrbijo za celo skupino otrok, David pa samo za to deklico. Spoznali smo ga leta 2007, ko smo prvič obiskali terapevtsko kolonijo. Potem pa smo izvedeli, da bo Zali spremljevalec in se nam je zdelo, da smo zadeli na lotu. Midva z Zalo sva v bistvu v vrtcu stkala ene take zelo dobre prijateljske vezi. Pred njo mislim, da je zelo svetla prihodnost in meni je prav užitek dela z njo. David v naših kolonijah spremlja otroke s cerebralno paralizo. Dnevno skrbi za njih, varstvo, potem pomoč pri raznovrstnih dejavnostih. Naši petki se ponavadi imenujejo Veseli petki, kjer pač prepevamo, pojemo, plešemo ob zvokih moje harmonike. David je prišel na razgovor po oddani vlogi za službo in ko smo se pogovarjali v moje pisarni, zelo iskreno priznal tudi svojo zdravstveno težavo. In ta njegova iskrenost je nekje prevagala pri tem, da smo rekli, da imamo priložnost. In do danes nam še ni bilo žal. Sam boleham za epilepsijo in vem, kako je v življenju, če trpiš za določeno hibo. Zato sem se na nek način s temi otroci lažje povezal. David je pozitivna, vsestranska, razgledana oseba, ki je v okviru samega programa opravi več kot 10 izpitov, da je poleg tega bil aktiven tudi na drugih področjih. Z svojim aktivnim življenjem lahko spodbudi mlade, malo manj mlade, k temu, da se splača ustrajati na svoji življenjski poti. Moje vodilo v življenju je pač to, da pomagam pomoči potrebnim, ne?